Sem Tara Ledinek, diplomantka Medicinske fakultete Univerze v Mariboru in letošnja prejemnica rektorjeve nagrade kot najboljša študentka vpisne generacije in Perlahovega priznanja za raziskovalno delo na temo diagnostike raka maternice. Po končanju študija medicine sem se odločila karierno pot nadaljevati kot specializantka javnega zdravja na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje. S svojim delovanjem na področju preventive želim namreč izboljšati zdravstveno stanje populacije na Koroškem, kjer živim in kjer želim delovati tudi v prihodnje. Ob študiju in sedaj kasneje ob delu sem aktivna tudi kot prostovoljka. Začela sem kot koordinatorica tutorjev na medicinski fakulteti, kasneje pa se aktivno vključila tudi v lokalno mladinsko politiko in prevzela funkcijo predsednice Mladinskega sveta Ravne. Sem partnerka, hčerka, sestra, prostovoljka, zdravnica in sem ženska. Ženska, ki želi s svojim delovanjem družbo spreminjati na bolje. Ki verjame v moč preventive in v to, da lahko skupnim delovanjem izboljšamo telesno in duševno zdravje populacije. Verjamem, da smo ženske s svojo empatijo in čustvenostjo na eni strani in svojo odločnostjo in nepopustljivostjo na drugi, nepogrešljivi del družbe, medicine in znanosti. S svojim delovanjem, dosežki in predstavljanjem mejnikov to družbi vsakodnevno dokazujemo. Pomembno pa je, da v to v vsakem trenutku verjamemo predvsem mi same.